Vedno sem neki prehlajen, ko se spravim video delati. 20 let je od nastanka gigabit interneta. 20 let že uporabljamo konstantno enako hitrost povsod, predvsem v domačem okolju, na routerjih, na stikalih, na drugih motherboardih in drugih računalniških zadevah. Vendar, ali se je kaj spremenilo na domači opremi in internetu? Seveda se je. Kaj je sploh Ethernet? Za tiste, ki pač niste računalniški friki, Ethernet je v bistvu simplificirano povedano standard oziroma skupek standardov, ki nadzoruje prenos podatkov po UTP kablu. UTP kabel že vemo, kaj je, če ne pa si poglejte video. Kot prvo sem imel namen narediti en taki video z switchem oziroma stikalom, ki je v bistvu 5-portni 2,5 giga Ethernet hitrosti, in se je malo zalomilo, ker sem poskušal dobiti neki ta izdelek od ene firme ali pa katerekoli v bistvu firme, ki bi to zdaj podpirala, ne? Ker sem zasledil na netu, da obstajajo že te zadeve za domače uporabnike malo cenejše. Ampak je ta oprema še vedno draga. V normalnih, zdaj najbolj dostopni opremi je običajno gigabitni, kar pomeni 1 gigabit, 1000 megabitov na sekundo se iz enega porta oziroma iz ene naprave v drugo napravo prenašajo podatki. To je sicer bilo že 20 let nazaj nekako ustvarjeno in do danes velja kot neki standard za domačo računalniško opremo. Ampak oprema se je že vmes razvijala, oprema je že šla naprej, digitalna doba je tukaj, podatki so vedno večji, 4K video imamo zdaj že 8K nekje, gaming gre preko interneta in tako dalje in tako dalje. To zahteva prenos podatkov, ki je običajno že skoraj, zaenkrat še ni izgleda tako nuje, ker drugače bi že bilo, ampak običajno je že skoraj višji od gigabitne povezave. Opcije so bile dane že ne vem koliko let nazaj, vendar te opcije so bile zelo težko dostopne. Najbolj pogosta je 10 gigabitni Ethernet. 10 gigabitni Ethernet uporabljajo predvsem v firmah, predvsem v biznisih, ker je pač tam nujno, ker se tam podatki backupirajo, prenašajo in tako naprej. Ampak za kakšno ceno? Stikala, ki so 10 gigabitna, ki imajo porte 10 gigabitne, so draga. Ta stikala so po več kot, nekatere tudi po 1000 evrov. Najcenejši, mogoče 5-portni oziroma 5 priključkov, za tiste, ki ne veste, kaj so porti, je nekje 500-600 evrov in več. Druga stvar, zakaj je mogoče problem pri 10 gigabitni porti. Zakaj? Mi imamo v hišah običajno kablovje, torej mreže kategorije 5E. To je osnovni standard za UTP kabel, ki ga običajno ima skoraj vsaka hiša. Za 10 gigabitno povezavo preko kabla potrebuješ kabel kategorije najmanj 6A, če nočeš, da bi pri tem prišlo do izgub, kar pomeni, da ne bi v redu delovalo. Zato so 10 gigabitno povezavo razdelili že nekaj let tudi nazaj, razdelili na 5 ali 2,5. Vendar se standard tistega časa ni prijel. 2,5 ali 5 je še vedno veljalo samo za kakšna podjetja ali pa za pač manjše biznise, bomo rekli, ne? Ali pa za kakšne večje dogodke, tudi domače. Vendar še vedno drago. Drago kot pes. Jaz sem malo raziskave naredil. V zadnjih časih se pojavlja nova oprema, ki je v bistvu vedno bolj dostopna pač domačim uporabnikom. Torej 2,5 gigabitna stikala, predvsem sem raziskoval in ugotovil, da je QNAP podjetje nedavno, torej mislim, da septembra ali oktobra, izdalo svoje prvo stikalo, ki je v bistvu načeloma po moji raziskavi prvo na trgu, ki omogoča za kar relativno nizko ceno, okrog 135 evrov, 2,5 giga povezavo 5 portov. Za domače uporabnike ali za mali biznis. To je bila prva stikala, ki sem si ga jaz hotel
privoščiti, vendar še vedno, če primerjaš cena med gigabitnim stikalom, 5-portnim od, ne vem, TP-Link, Edimax firme ali QNAP-om, 2,5 giga 5-portnim. Razlike so očitne. Najcenejše gigabitno stikalo, USB napajalec, direktno, kable not, 1 gigabit, port na port, 20 €. 15-20 € že dobiš gigabitno stikalo. QNAP, stikalo 2,5, 135 € na Amazonu, pri nas verjetno še več. Še vedno se zdi ta tehnologija kilometre stran. Ok, to je bilo prvo stikalo. Čakaj, to je bilo prvo stikalo. Potem je prišlo drugo, za katero sem tudi poskušal dobiti, ki še niti uradno ni v Sloveniji, ni še uradno niti po celi Evropi. Sem prišel v kontakt z podjetjem, so mi povedali, da bo nekje za 130 € pri nas. Naj bi že bilo, pa še ga ni. Zgleda se tu nekaj ustavilo. Od podjetja Edimax, mislim, 130 €. Po 20 letih raziskovanja še vedno ni 2,5 giga standard v vseh, morali bi biti že v vseh, in v računalnikih, in v modemih, routerji, karkoli že. Pa še vedno čakam. Zdaj čakam na eno novo stvar. Zgleda se odpira, pazi fora. TP-Link napoveduje svoje 2,5 5-portno stikalo. Napovedano je bila decembra, 1. Jaz upam, da se tukaj odpre. Upam, da bom lahko naredil čez, ne vem, pol leta, upam, da že, ali pa mogoče prej, kaj te veš, filmček oziroma video, ki bo vseboval eno od teh stikal in bom lahko s ponosom povedal, da sem ga dobil za približno enako ceno ali pa maksimalno 2-kratnik cene gigabitnih dražjih stikal. Ker to je malo žalostno. Ampak tukaj je, se pravi, 20 let smo čakali od gigabitnega, da pridemo vsaj malo naprej. Upam, da se vidimo kmalu v naslednjem videu, kjer bomo tole zadevo, vsaj 5-portno stikalo 2,5, torej mogoče celo, s čim bi lahko preizkusili? Mogoče bomo celo naredili review stikala in preko njega pošiljali podatke, velike igre, mogoče celo urejali videoposnetek preko računalnika z datotekami oziroma videi naloženimi nekje druge, na nekem strežniku v domačem okolju. Si predstavljaš? Lahko bom 4K filme gledal direktno na televizijo, brez kompresije, kar pomeni, da lahko bo zelo kvalitetna 4K slika, pa ne bo štekalo, ne bo čakalo na nalaganje itd. Komaj čakam. Če ti komaj čakaš z mano, pritisni na tisti subscribe gumb oziroma naroči se na kanal, klikni like gumb, deli ga s kolegi, mogoče bomo v drugem letu že v kratkem dosegli eno tako stikalo in ga testirali, seveda na domačem omrežju. To je bilo to, se vidimo kmalu.